Lepo pozdravljeni, moje ime je Pija Kapitanovič in sem avtorica podcasta Na robu. Tu odkrivamo teme, ki so na meji individualnega in kolektivnega. Tokrat bo govora o pravljicah, pravljicah za otroke in za odrasle. Z menoj je dr. Breda Jelen Sobočan, psihiatrinja. Zdravljeni. Lepo pozdravljeni. Torej, Anja Štefan, ena naših najboljših sodobnih avtoric, tudi raziskovalka pripovednega izročila, pravi, da naj otrokom čim več beremo, kajti to je dobro, zato ker se v življenje vnaša nekaj miru in reda. Pa tudi za starše pravi, to vnese nekaj pozitivnega. Torej, kaj je v pravljicah za otroke in kaj za odrasle? Ja, pravljice so po samem nastanku pravzaprav bile pripovedovane v skupnosti in so že iz tega ven na nek način bile krojene tako, da so se lahko dotaknile človeka neodvisno od starosti, tako da vsako uho posluša isto zgodbo iz svojega zornega kota. Absolutno se strinjam z Anjino mislijo, ker moja asociacija na pravljice je seveda tisti večerni mir, ko nam je mama brala pravljice oziroma neki časi, ko se je večerilo in se pri otroku javila neka globoka tesnoba in me babica posadila na mizo, sedela ob meni in mi pripovedovala zgodbice. Tako da je pravzaprav to tako telesno, odnosno in tudi na nek način kot en tak spomin ostane neka točka pomiritve, povezanosti, ubeseditve nekih strahov, ki jih otrok in odrasli nosimo v svojem vsakodnevnem življenju. Zakaj pa otrok kot nek nepopisan list, ki še nima nekih strašnih izkušenj, sploh čuti tesnobo? To je seveda bistvo otroštva. Nezreli možgani se zavedajo v svojih najbolj primarnih plasteh, da gre za res, a ne gre za to, a bom preživel ali ne. To je tako biološko vprašanje. In v bistvu, ko mi pripišemo otroku, da ima podoben način mišljenja, kot mi smo veliki zmoti, a ne, mi kot bitja, ki se zavedamo svojega obstoja, smo seveda absolutno obsojeni na eksistencialistično tesnobo. Nas je strah zapustitve, nas je strah smrti in v bistvu šele, ko dobro razvijemo svoj razum, svoj abstraktni um, lahko pridemo do neke pomiritve s tem dejstvom, nehamo zanikati smrt in obenem na nek način vendarle s tem zadost dobro shajamo. Otrok tega orodja nima. Zelo kmalo ali pa mogoče že ob samem rojstvu se zaveda svoje smrtnosti, odvisnosti, končnosti, nebogljenosti in v bistvu je njegov biološki in psihološki ustroj narejen tako, da išče varnost, išče pomiritev, to so na eni strani bližnji ali skrbniki njegovi, vse bolj pa tudi domišljija. Domišljija, ki mu omogoči držati v glavi neke predstave, da je tam zunaj nekdo, ki bo zanj absolutno poskrbel, ki ga ima stalno v mislih, ki mu odpušča, ki ga spodbuja, ki mu daje upanje in brez tega otroški um ne more preživeti grozovitosti, zavesti, ki sporoča, starši bodo umrli, ti boš umrl, konec se ti bliža, noben te ne bo zaščitil, če te zapustijo, tako da to so primarni, neverjetno težki strahovi. Ki jih tudi pravljice naslavljajo in nam omogočajo staršem, da lažje morda govorimo o tem z našimi najmlajšimi. So pa tukaj tudi drugi razvojni koraki, ki jih mora otrok preiti, da postane zrel, recimo eden izmed njih, ki ga pogosto krat naslavljajo pravljice, je tudi Oidipov kompleks. Kako ga naslavlja pravljica Sneguljčica? To je v moji terapevtski praksi ena najpogostejših pravljic. A ne? To zgodbo pogosto povem ali dam
kopijo čim bolj starega izvirnika te zgodbe. Kdaj pa izhaja najbolj po vaših raziskavah? Mislim, da sta jo nekje Grima, ampak ta del je bolj za strokovnjake. Ampak kaj je v tej zgodbi tako zelo, zelo pomembnega? Ko sprašujem ljudi, komu pripovedujejo Sneguljčico, se na nek način vidi, da mnogo pogosteje hčerkam kot sinovom. To je na nek način zgodba, ki jo mama pripoveduje sebi, ko jo govori svoji hčerki. Pripoveduje sebi, kakšen odnos naj ima do svoje hčerke, takrat, ko bo njena seksualnost in njena ženskost začela usihati in bo seveda pred njenimi očmi zarasla ena mlada, lepa ženska, ki se bo spremenila v seksualno bitje. In v bistvu tu naslavljamo matere svojo zavist, svojo upetost v generacije, kjer smo po naravnem redu eno generacijo prej bliže smrti kot naša hči. To zgodbo rada povem paru, ki ima konflikte, paru, ki ima težave v vzgoji hčera, kjer lahko očetje vidijo, kje je njihovo mesto. To je zgodba, kjer pravzaprav ni uporabnega moškega. Kralja ni, lovec mu tovili, ko malo ustreže eni, malo ustreže drugi in s tem pravzaprav povzroči največje zlo. In potem, ko Sneguljčica pobegne v ta gost in se zateče v hišico sedmih palčkov, se je težko, težko upreti predstavi, da majhni čudnim dlakavi možici so tako zelo, zelo, zelo nedolžni, kot so videti v zgodbi. Sneguljčica jim pere, lika, kuha, spi v njihovi hiši in v bistvu človek se vpraša, koliko mati, ki na nek način preganja seksualnost svojih hčerke, obsodi svojo hči, da bo končala v nekih zlorabljajočih odnosih. Tako da to se mi zdi izjemno pomembna zgodba za vsako družino. Pa je morda tudi ta mehanizem ljubosumja mater na svojih hčerke, je to pogosto? Je to nekaj tazga, ki je inherentno, ki je pač se zgodi, pa pač nekdo z zrelim psihičnim stanjem zna opaziti pri sebi in se tega zaveda, ali to redek pojav, kako je s tem? Če se vrneva k omembi Ojdipa, konstelacija v ojdipalnem trikotniku je postavljena tako, da se postavi to temeljno vprašanje, a lahko nek posameznik doseže psihološko zrelost. Psihološka zrelost pomeni, da lahko gremo v triado, ne trikotnik, ampak triado. Ko jaz lahko opazujem moja dva najljubša človeka v diadni interakciji, ki mene ta trenutek izključuje, pa se ne počutim nezavrnjena, nezavržena, neizločena, ampak samo zraven. Nisem znotraj, ampak sem zraven in opazujem svoja draga dva, ki med sabo izmenjuje ta diaden odnos. In potem v triadi se vedno zgodi, da je nekdo zune. Enkrat otrok opazuje starša, drugič opazuje mama, očeta in otroka, ki odhajata. Potem oče, kako pogosto morajo očeti zdržati in kako dolgo morajo zdržati tesno vez diadno med mamo in otrokom, preden ta otrok lahko pri pokaži zanimanje tudi za očeta. Tako, in sočasno zanimanje. A ne, se pravi, pri 4, 5 letih včasih Ojdipa, ko nenadoma prostor postane za nas tri. Do ves ta čas pa očetje morajo zdržati. Jaz sem tretji, jaz sem zunaj. Lahko se neskončno dobro razume z otrokom, ampak ko je otrok večji stiski, reče ne ti, mami bo. In seveda, kako mladi očetje preživijo to, da se čutijo del
triade in ne vrženi ven, ko jih otrok in mama zares postavita izven diade, to je stvar psihološke zrelosti, ki je ne dosežejo vsi ljudje, celo ne mnogi. A zakaj ne? Kaj so tiste ovire, kaj, ali pa najpogostejše napake, ki jih naredimo pri vzgoji, da tega ne razrešimo? To je ta del, kjer se seveda pri staršu aktivira njegova zavist, njegov občutek manj vrednosti, njegov občutek izločenosti, zavrženosti, nepomembnosti, neljubljenosti, ker misli, da če kontrolira in poseduje cel odnos, je šele ljubljen. V resnici dostop do prave ljubezni ne gre čez posedovanje, ampak gre čez to, da pravzaprav mi lahko drugega zares sprejmemo kot jedrno ločeno osebo, s katero se ne moremo zliti in s katero ni potrebno, da imamo vedno isto, enako mnenje, ampak naredimo prostor za izmenjavo, za delitev notranjega sveta. Dotaknila si še mečkam palčko. Vedno sem mislila, da so palčki v pravljicah zato, da bi prikazali moškega brez seksualnosti. Torej, da gre to za nek lik, ki je uporabljen, da bi pokazal nekaj, ki bi izključil seksualnost. Pa ni tako. V mojih očeh ne. Jaz mislim, da je tu en del perverzije. V bistvu oče, ki je tvoj varuh, sigurno ne more biti palček. A ne? Od otrok se v resnici predstavljajte si, kako je biti otrok. Gledaš gor velikana. Dober oče je predvsem dober velikan. A ne? Je težko palček. Tako da v moji predstavi je to... Ampak potem tukaj nekako pomeni, da imamo ali moškega kot seksualno biti, ali moškega kot zaščitnika očeta. Je še kakšna figura moškega lahko, če se to razmišljam. Super bi bilo, če bi bil za kraljico kakšen kralj, a ne če ima kraljica kralja, nima težav pravzaprav z Sneguljčico, a ne, tako da seveda umanka tisti del, ki je seveda tako temelj. Torej je tudi opozorilo očetom, tudi očet je bi lahko to brali. In, tako. Ja, kje je vaše mesto? Ne, potem rečejo, skos se kregata, ne pretrgoma se kregata moja hči in moja žena. Ja, kje ste vi? Kaj vi naredite? A ne, da žena ne bi imela niti priložnosti in časa se kregati. Ni nepotrebe, nepotrebe. V bistvu, in potem se vidi, da so lovcne. Tako mal drži s kraljico, mal drži Sneguljčico, potuhne se, gre po svojih poteh, reši z motoviljenjem neko reč in v resnici se ne opredeli kot zrel seksualen moški, ki se je odločil za svojo kraljico. Lepo povedano. Drži, da je rdeča kapica opozorilo pred seksualnimi napadi? Od samega začetka je ta zgodba bila tako pisana v Peroju, ki jo je prvi objavil v 17. stoletju in je manj obrezana. Tam volk povabi rdečo kapico, sleci se in pridi v posteljo, jo poje in ni rešitelja, ni nobenega lovca, zaščitnika, nobenega darvarja, ampak je sporočilo, da je zares pojedena skupaj z babico. Tako da to je tako zelo jasno sporočilo seveda deklicam, da naj ne govorijo s tujci, da naj se varujejo. Če jo postavimo v kontekst tistega časa, je bilo še kako zelo važno, da so deklice dobile to sporočilo. To je en vidik. Drugi vidik, v sodobnem času se nam zdi, da otroci nimajo šanse srečati volka, ker pač nikamor ne grejo samo, kjera mama bi poslala metaforično v gost svojo rdečo kapico, ne dajo zraven telefon in po možnosti so nadzirani otroci, tako da zgleda, ne, da v sedanjem času ta nevarnost ne obstaja. V telefonu so ti volkovi. Telefonu so ti volkovi in seveda volkovi so lahko tudi doma. Ni nujno, da je ta volk vedno neznanec, a ne? Kam peljem? Peljem k temu, ne, da rdeča kapica gotovo je sporočilo, jaz sem, to je nek seksualni apel, jaz sem spolno bitje, ki živim spolno življenje.
To so lahko rdeči čevlji, rdeča kapica, rdeči nohti, rdeča šminka. S tem sporočamo, jaz sem ženska in živim svojo seksualnost. In tu se vprašamo, kje je prišla ta deklica do rdeče kapice? Rdečo kapico je sešila babica. A ne? Ja. Ja, in babica je tej majhni deklici na glavo postavila, jaz sem seksualno bitje, brez da bi ta deklica to sploh vedela, da nosi spolni apel. In kaj hočem povedati? Spolna zloraba je transgeneracijska tema, a ne? Se pravi, babici se lahko zgodi, mama ne more videti, ker je prebliz in je lahko se pravzaprav tudi njej zgodilo in tako in babica in mama izpostavita vnukinjo na nek način novemu plenilcu in to je klinična zgodba. Ampak to se dogaja zelo na nezavedni ravni, tukaj ne gre za neke zlorabe v najbolj očitnem pomenu. To so zlorabe absolutno, za katere je pomembno prevzeti odgovornost, a ne tako. Ampak na kakšen način, če je simbolno je postavila rdečo kapo na glavo? Kako bi pa dobesedno se to zgodilo? To so recimo družine, ki na nek način ne prepoznajo prezgodne seksualizacije ali situacij, v katere se po nesreči zapletejo njihove potomke. A ne? Nekaj, o čemer se ne sme govoriti, zato ker zbuja nelagodje in v bistvu večina nas je na nek način v otroštvu ali pa v zgodnji mladosti naletela na te ljudi, ki se razkazujejo. In seveda tam že vidite neka družina, kjer ni prepovedano govoriti o kjerikoli temi in v teh strahovih, bo pritekla domov in povedala mami, očetu, kaj se je zgodilo in seveda s tem, ko je to možno povedati, se že naredi bistvena varovalka pred zlorabo. Tam, kjer so na nek način neke teme utišane in kjer tudi mama ali babica ali kdorkoli ni predelal seksualnega napada ali zlorabe, se po nekem čudežnem, nezavednem ključu hočejo te stvari ponavljati in mi to klinično vidimo. Zato seveda vedno znova poskušamo opogumljati ljudi, da spregovorijo o tem in seveda je izjemnega pomena, da se oduzame stigma seksualnemu nasilju, da v bistvu o tem lahko govorimo, brez da je žrtev osramočena, ker krivda je pravzaprav na strani storilca in je to absolutno tako postavljeno, brez da dvomimo. Če se premaknemo na drugo pravljico, ki sem jo sama večkrat slišala, ampak nikoli razumela, obuti maček. Ne vem, gre za to, da je bil to drugačen kontekst zgodovinski, kjer pač je revno podeželsko prebivalstvo bilo nekako ujeto v svoje okoliščine in je lahko morda prišlo do izboljšanja svojega položaja le preko nekih zvijač. Gre za kaj drugega? Kaj je poanta obutega mačka? Po moje lahko se zgodbe beremo na več načinov in kar jaz pripovedujem je samo moje branje. Yeah. To ni resnica, to je samo moje branje. Obuti maček je za otroke blazno zabavna zgodba. A ne? In kot odrasli jo lahko beremo, ali pa tudi otrok jo lahko sliši kot aha, tudi najšipkejši lahko pride do veljave. To je taka optimistična varianta. Lahko jo beremo, obleka naredi človeka, a ne? Ko se ti oblečeš in lahko postaneš, kar hočeš in v bistvu ljudje to tudi sprejmejo. Lahko jo pa beremo še bolj kritično in potem vidimo, da je to lahko pravzaprav ena metafora, ki ne spada zgolj v 17. stoletje in še prej, ampak še kako zdaj. Recimo, če nek vladar zelo slabo skrbi za svojo posest, slabo skrbi za njive in svoj grad, a ne,
ni povezan pravzaprav s tem kivom, s tem kapitalom, ki ga ima, se lahko najde zvitež in predrznež, ki pride in ga pravzaprav z zvijačo se polasti pravzaprav tega kapitala, za katerega je on tako slabo skrbel. Tako recimo deluje na napuh, a ne? V bistvu ta čarovnik se spremeni najprej v neke gromozanske živali in ker se sonči v tem občudovanju tega manipulativnega mačka, a ne, preneha razmišljati in se spremeni v miš. In je pojeden, tako da pravzaprav nekdo, ki zelo slabo skrbi za svoj kapital, ki ni odgovoren do te svoje posesti, ki je lahko materialna ali kakršnakoli simbolna, je seveda velike nevarnosti, da bo zaradi napuha zgubil to posest. Torej v nečimrnosti tudi, kaj ti vemo, da kralj je bil zelo vesel, ko mu je maček nosil razno razno darila in... Nečimrn je bil tudi tisti vladar gradu, ki ga je potem snedel tale maček. Tako da veliko nečimrnosti, zelo veliko. Zanimivo, res ima skoraj vsak, ki analizira te pravljice, svoj vidik in bere na svoj način. Res lahko veliko poant potegnemo tako iz ene pravljice. Pa bi morali starši ob tem, ko prebirajo te pravljice, ki so simbolne, zraven podajati tudi dobesedni pomen neke nauke ali lahko pustimo, da nezavedno upravi svoje? Zelo pomembno je sicer, da nezavedno upravi svoje, lahko pa seveda malce prikrojujemo stvari, ki se nam zdijo zelo pomembne. Meni se zdi zanimivo, ko motovilki ali pa, ne spomnim se zdaj imena zgodbe, ko so trije pošasti in so tri sestre in se ena poroči s pošastjo in tako naprej. Ni važno, glavno gre za motiv nekega, ki ujame neko dekle. V tebi zbudijo neki negativni občutki, ko to bereš in potem, ko v življenju, kdaj ob stiku s kom prepoznaš te občutke, veš, da nekaj ni. In se mi zdi, da je pravljica neke vrste v bistvu zelo pomemben element intuicije, da vzgaja na nek način intuicijo. Je to res ali? Pri otroku, ne, sva že prej malo govorili o tem, kako je ogromno nekih nejasnih strahov, bojazni, skrbi, zagad, ima težave z razmišljanjem, kdo jaz sem, kakšno bo moje življenje, a bom zgubil starše. To so vse neke bojazni, ki lebdijo znotraj njega in v bistvu jih on ne misli v smislu nekega abstraktnega mišljenja, ampak samo so tam kot neko nelagodje. In če bi pravzaprav mi otroka vprašali, če se te strah nam prvič ne zna povedati, drugič, če bi nam povedal, mene je strah, da boš ti umrla in bom sam na tem svetu, to pravzaprav pri starših vzbudi toliko tesnobe, da je njihova reakcija nazaj ni ravno zadost pomirjujoča. In še ponavadi gremo argumentirati na način, ki otroka ne nagovori, ne more razumeti tega, kar mu hočemo povedati. Tu pravzaprav pravljica in fantazijski junaki naredijo nek red, a ne? Na nek način ponudijo besede, koncepte, zgodbe, na katere se lahko otrokovi strahovi vežejo. Pravljica se recimo začne in potem je mama umrla, a ne? Tako zelo eksplicitno pove nekaj in potem teče zgodba naprej. Na nek način s tem otrokov strah lahko nagovori in ga uplete v neko dogajanje, kjer otrok ve, da je to zgodba, da ni sicer res, lahko pa preigra in začne spoznavati te jedrne strahove. Jim najde imena, jim najde izvore in pravljice tudi ponujajo neke sorte upanje, neke sorte rešitev,
ki tudi otroku da na nek način eno vero, da potem, ko bo odrasel, bo s temi stvarmi se lažje spopadel. Koliko nasilja je prav, da je v pravljicah? Zadnje čase včasih slišimo, da nasilje ni primerno, da bi ga morali v pravljicah omiliti, ampak ni ravno tako. V bistvu pravljice vedno malo odsevajo čas, v katerem smo. Sedaj smo v času blaznega sprenevedanja, a ne? In v bistvu, mislim, zakaj bi dali nasilje iz pravljic, ko živimo v zares tako nasilnih odnosih, tako nasilnih časih, a ne? In v bistvu, če nekdo otroku pripoveduje samo, kako je lepo in kako so vsi dobri in kako so vsi prijazni, je to v bistvu skoraj bolj škodljivo, kot če ne bi nič pripovedoval, ker otrok lahko razmišlja, okej, vsi so dobri in prijazni, jaz pa nisem, jaz pa res nisem. Potem se začne sam počutiti kot edina pošast na tem svetu. Ki ima slabe misli, ki včasih slabe čuti misli, agresijo do, ki pogosto čuti, sorojencev, staršev. Do sorojencev v glavnem, do staršev zelo pogosto, do vsega sveta tudi. In seveda tudi so to agresijo do sebe. Tako da, a ne, življenje je bilo vedno težko in v bistvu bolj ko se sprenevedamo, da ni, bolj lažemo otrokom in bolj jih pravzaprav puščamo same, izolirane, nemočne, brez orodij, da bi mislili o svojem slabem delu. Potem, ko mi postanemo zrela oseba, lahko nosimo svojo ambivalenco. Sem nekdo, ki je dober človek in istočasno nisem dober človek, a ne? Sem prijazen in nisem prijazen, tako. In vse, kar je vmes. In v bistvu s tem nekako shajamo sami sabo, z drugim svetom in v bistvu poskušamo iz tega narediti najboljše, kar je možno. Otrok tega orodja nima in v bistvu je zelo pomembno, da ima sporočila, da je svet takšen, kot je. Pravi, da postopoma gre čez vse te jedrne strahove, kot ste rekla. Koliko pa jih je, nekaj so tisti v zgodnjem otroštvu, tudi potem se pojavljajo, ves čas odraščanja so določene mejniki, ki jih moramo preiti, da dosežemo neko zrelost. Tudi pravljice jih naslavljajo in če pogledamo, katerikoli konec sveta, so podobni ti mejniki, podobni liki, podobni odnosi. Torej gre za nekaj univerzalnega na tem svetu. Absolutno. Mi vsi vedno znova prehodimo isto pot na en način od nekoga, ki je popolnoma nemočen, do nekoga, ki je odrasel in ima kot razumno bitje kar pomembna in močna orodja za usmerjanje svojega življenja in sveta. Prehodimo od nečesa, kar je kot magično mišljenje do nekega racionalnega mišljenja, tako da čisto vsak otrok in čisto vsaka družba pravzaprav prehodi tako ontološko pot, ki ponovi pravzaprav neko evolucijsko pot, ki jo je naredilo življenje kot tako. Tako da ti strahovi so univerzalni, v njih lahko govorimo, mi smo prebivalci istega sveta, lahko govorimo iste jezike, ni na tem svetu ne človeka, neodvisno od spola, starosti, ki si ne bi želel biti sprejet, ljubljen, del neke skupnosti, cenjen, tako da. Zakaj pa v vašem dan danes tako veliko govorimo o depresiji, o slabem počutju, o takih zadevah gledanja, da imamo res veliko znanja, že več, kot so ga imela generacija pred nami. Kaj je tisto, kar nas omejuje, da tega ne znamo zaobjeti, zapopadne tega, kar ste ravno prej povedala, želimo si biti ljubljeni, pa nam očitno to ne uspeva, ali kako? Ja, najbrž je to možno z večjih zornih kotov pogledati. En je, da smo pravzaprav se odpovedali
da smo se pravzaprav odpovedali nekemu socialnemu kapitalu, tej povezanosti, skupnostnemu življenju in v bistvu zasledujemo neke zelo, zelo tekmovalne in individualistične, egocentrične cilje. In ko postavimo sebe in svoje potomce v to schemo vrednostno, je nujno, da se počutimo osamljeni, ker na vrhu je prostor samo za enega. Vsi ostali bodo v tekmi izgubili in se ne morejo počutiti dobro. Tako da s tem, ko vse bolj poudarjamo tekmovalnost in vse manj neko sodelovalnost, s tem smo se dobesedno obsodili na to vrstno mentaliteto. Če gremo po svetu, cel svet ne živi na tak način, je to pravzaprav zares problem mogoče zahodnih ali pa tudi našega okolja. Tako da to so stvari, na katere lahko vplivamo. Ni treba nujno, da se do konca podredimo, temu lahko preuprašujemo, a je to najboljši način življenja ali so neke druge vrednote, ki bi jih morala speljati in politika in ljudje, ki lahko odločajo o skupnosti, o tem, kakšno življenje bomo ponudili našim mladim, koliko jim bomo omogočili, da bodo živeli v svoji življenjski fazi primerno življenje. Tudi samo pripovedovanje zgodb na začetku ste omenila, je bila neka praksa, ki se je dogajala v skupnosti. Šlo je za pripovedovanje ob širokem krogu ljudi, ne nujno samo otroci. Kdaj je to izginilo? Morda veste, kdaj se je pojavilo? Zdaj samo to v bistvu branje ena na ena. Skoraj da ne, nimamo več nekih praks, ko bi se skupaj bralo. Mogoče ni čisto izginilo. Pripovedovalski festival, ki dolga leta teče v Sloveniji, je zelo, zelo obiskan dogodek. Tudi sicer je veliko pripovedovanja po šolah, po vrtcih. Tako da jaz mislim, da pripovedovanje in pripovedništvo še kar živi. No? Tako da takoj, ko so napovedani neki taki dogodki, so zelo, zelo obiskani, tako da mislim, da ta del še ni izginil. Tudi odrasli ljudje si radi pripovedujemo zgodbe. Zgodbe, kot pravijo kakšne avtorice, tudi celijo našo dušo, marsikdaj pomagajo pri kakšnih tudi hujših težavah. Na kakšen način, kaj se zgodi, ko se neka zgodba usede vate? Na nek način ti pomaga se nekoliko odmakniti od samega sebe in tvoje rane. To je en del, ponuditi mentalne koncepte in besede, skozi katere vidiš, kako se lahko ubesedi neko nelagodno stanje pri samem tebi. Povežete s skupnostjo, ker takoj, ko nekdo doživlja nekaj podobnega, nisem več sam, postanem del neke skupne izkušnje in mi smo tako zelo socialna bitja, da zares lahko dobro integriramo nekaj šele, ko je to zrcaljeno v očeh drugega. Ne, da je neka gola potrditev, ampak ko se čutimo razumljeni od drugega, smo s to vsebino pomirjeni, pa naj bo še tako grozna, lahko jo sprejmemo kot del skupne človeške izkušnje in na nek način postane del našega notranjega sveta, ki nas bogati, pa naj bo to kot prijetno ali neprijetno. Dotaknila se še mečkano sodobne literature. Kako jo ocenjujete? Je primerna? Na eni strani so včasih kritike, da je brez nekih pravih motivov, verjetno različno od avtorja do avtorice. Kako vi ocenjujete nove zgodbe, ki nastajajo? Za otroke. Jaz mislim, da imamo res kar veliko zelo, zelo živih avtorjev, živih
menim, na ta način, da otroci zares z njimi rastejo. Omenili ste Anjo, Štefan, moji otroci in tudi vnuki zelo, zelo dobro poznajo Svetlano Makarovič, potem je Roza, Andrej Rozman Roza in gotovo še kakšni avtori, tako da se mi zdi, no, da ta neka živost pripovedovanja ostaja, brez da bi nas rabila skrbeti. No. Staje, okay. Vajte mi še, kaj pomenijo feministične kritike, da je večina pravljic falocentričnih? To je najbrž lahko res, kar pa še ne pomeni, da moramo nehati te zgodbe pripovedovati. A ne? Kaj sploh pomeni falocentričnost, če morda povedam? V bistvu je to lahko videti v tej, na nek način, od romantike naprej zelo jasno postavljeni delitvi spolnih vlog. A ne? Ženske so v pravljicah pasivne, negibne. Lahko da, recimo, vse zgodbe, kjer sestra rešuje brate, lahko da mora nabrati koprive, spresti srajce, ampak ob tem mora molčati. A ne? Tako da nje ženska aktivnost in dejavnost je povezana s tem, da molči in ne se pokazati, kdo ti si. Recimo, sin je bradec je ena tak prototip, a ne, kjer ta prekršek, da je vzela ključ in šla pogledati to sobo in je videla, da njen občutek, da se... Da je imela prav, ko se je zdelo, da ta človek je pošast, a ne. V bistvu je dosti krat bil nauk, ne. To se ji ne bi zgodilo, če ne bila radovedna. In v bistvu to je seveda nauk, ki ga tisti, ki smo pripadniki feministične misli, sigurno ne izpostavimo, ampak rečemo, kako dobro, da je vzela ključ, da je ženska prišla do vednosti, lahko... Ker enkrat moreš, da se naučiš. Tako, lahko da si... Ker tega se, upajmo, doma ni smiš naučiti, da je nekdo pošast v družinskem krogu, se pravi, se moreš... nekje druge naučiti to. Ja, in tudi v širšem. Seveda ženska se mora dokopati do vednosti, da lahko živi svoje avtonomno življenje. Lahko, da je manj zaščitena, lahko, da je manj udobno, ampak je mnogo boljše. Tako da to je ta del, kjer lahko oduzamemo nek tak patriarhalni vidik zgodbi in seveda ukrepimo drug vidik. Recimo meni je tako kot vam obuti maček, zelo, tako na nek način imam zelo, zelo ambivalenten odnos do princeske Nazarnograha. To je meni neskončno smešna zgodba od otroštva naprej. Ona neumna mama in neumen kralj išče ta pravo ženo in pridejo vse možne kraljične tega sveta in nobena ni za dost dobra. In potem pride ena modelka, ko se sredi noči tam znajde, vse malo mokra in taka, in jaz ne morem nič, in jo dajo na postlo, in ona jamra in jamra, leži in jamra in postane kraljica. In potem je to videno kot, koliko je ona senzibilna, koliko jo je vredno na nek način upoštevati. In meni se je zdelo to kot otroku vedno neskončno smešno. Jaz sem kot odrasla ženska zelo delovna in mi je seveda to tako pač kakšna zgodba. Ampak, ko jaz v svojem življenju vidim in srečujem ženske, ki živijo na tak način, me pa spravijo ob pamet. Samo to, da si... Zakaj so take ženske marsikdaj zelo zaželene pri uspešnih moških? Seveda. Bile ne samo implicitno, te ženske so sedaj eksplicitno zaželjene. Zelo izobraženi moški si želijo zelo izobraženo princesko, ki bo ležala na zrnu graha, mal jadala, se ukvarjala s kako dobrodelnostjo, skrbela zanj in otroke in dala mir. To je sanska ženska sodobnega moškega. Kaj nam je želela torej pravljica povedati? Morda veste, kakšne so še kakšne druge interpretacije? Ja, razjezila je nas ženske druge, ki
probamo biti aktivne, dejavne in priti na pozicije v družbi z delom, ne pa s tem, da smo, se pravi, kralju dopadljive in skrajno neškodljive. Zanimivo. Predlagam, da morda kar zaključiva na tej točki, ker razen, če bi morda še kaj dodala, še kakšno pravljico imela. Ampak, če sva v družbenem kontekstu bi odgovorila na vprašanje, ki ste ga preskočili. Sem preskočila. Ja, o obutem mačku, če se vrneva. Ja, okej. Ja. Obutem mačku, dobro. A, že vem. Ja. Torej, predsednik, nekdani predsednik države Borut Pahor je nekoč v nekem intervjuju omenil, jaz sem si to zapomnila in vam v Istočnicah poslala, da je to njegova najljubša pravljica, najljubša zgodba, najljubši film, mislim, da je točno dejal. Kaj to pove? Na to vprašanje si zelo, zelo želim odgovoriti, ampak odgovorila bom nanj kot razočarana državljanka, ne kot strokovnjakinja. In v bistvu imam stalno mnenje o tem in seveda, kot državljana, noben te ne vpraša, kakšno imaš mnenje. In če me vi vprašate, je to zame izjemnega pomena. Torej, ko mislimo o pravljici Obuti maček, mislimo o pravzaprav zvitem mačku, ki je požrl miš in se dokopal do blaznega kapitala. Ko jaz pomislim na bivšega predsednika, ne morem, da se ne bi spomnila na Miško, a ne? V bistvu, to mi dele Miška Mala je bilo nekaj, kar je taka škoda, političnemu kapitalu naše države, da bi poskušala samo tri stavke o tem povedati. Če smo mi kot državljani, ki smo se lotili osamosvojitve države in smo na nek način dobili državo, v kateri smo upali, da bo boljše in da bodo politiki delali za skupno dobro, ker smo prejšnji državi učitali, da teh politikov ni bilo. To je bil naš grad, to so bile naše njive. In mi, volivci, smo ta čarovnik na tem gradu, ki je tako malo slabo skrbel za ta svoj kapital. In potem je prišel Obuti maček in je rekel, ah, jaz sem dan smetar, drugič sem zelenjavar, pa mesar in seveda volilno telo je bilo neskončno navdušeno. Bodoči predsednik je to, kar sem jaz. In v bistvu je znotraj plebsa nastal en tak strašen napuh, ki se je zrcalo med predsednikom in temi posamezniki. In v bistvu je ta napuh šel tako, najprej smo se vsi počutili levi in kar kol že, potem nam je predsednik rekel, da je spremeni se v miško in mi smo se. In on izreče, se pravi, starejši moški poleg svoje partnerke na iniciaciji svojih državljank izreče tako seksualizirano metaforo in ne zgodi se nič. Popolnoma nič. Starši smo obmolčali, učitelji teh mladih so bili tiho. Novinarji so se oglasili pa pozabili. Politikom se je zdelo smešno. In tisti trenutek je bil požrt kapital upanja, da bodo ti politiki delali za skupno dobro. In od teh dni naprej, čisto vsi politiki, desni, levi, kakršnikoli že, predvsem imajo dovolenje, da skrbijo zase, za svoj ego, da pazijo, kakšne so rejtingi te požrte miši in pravzaprav skupno dobro, skupni cilji so pozabljeni in to je moje globoko, globoko razočaranje nad tem, kar smo dovolili bivšemu predsedniku države, da je snedil ves politični kapital in če še 10 starih kater proda, ne more nadomestiti te zle poteze, ki se je zgodila. Bi mu morda priporočila kakšno drugo zgodbo, naj si jo prebira večkrat? Moram reči, da mu tako zelo zamerim, da nimam, kot državljanka nimam na svetu. Kaj pa nam državljanom, da bomo bolj ozaveščeni, osveščeni, da bomo znali bolj izbirati?
Se bojim, da smo v tisti fazi, kjer nas je entropija že začela uničevati. Zelo kompleksni sistemi rabijo zelo, zelo močan input energije, volje, vizije, živosti, da lahko se razvijajo v še bolj kompleksne sisteme. Če tega ne dovajamo, ne rabimo narediti niti nič slabega, grejo kompleksni sistemi proti ohlajanju. Jaz se bojim, da se mi ohlajamo. Mi še vedno dajemo helikopterju, ki upam, da ne bo sodeloval v vojnah, ampak samo pri gašenjih, še vedno mu damo ime Martin Krpan. 1858. leta napisana zgodba nekega ruralca, ki seveda je res cesarjev podanik, naredi, kar mu rečejo, in ob tem se ne ozira na nič drugega, kot na lastne koristi. To je najbrž metafora, ki smo jo preveč posvojili, da bi imeli dobro upanje. Tako da državljanu bi predlagala, da se nehamo identificirati z Martinom Krpanom. To je zgodba, ki nam izjemno škodi in sem jaz na njo blazno alergična. Pa mislite, da je bila napisana z nekim škodoželjnim namenom ali pač sama, ali ste to prepoznaval v nas, v državljanih, da, v ljudih, v, ne, takrat še nismo imeli te države. Ampak. Jaz mislim, da sveda ni škodoželjnih namenov, ampak to je sveda refleksija teh ljudi v tem okolju, ki so bili takrat podaniki ene druge države, ki so jo doživljali kot na nek način ne lastno, ne, nek drug jezik, nek drug narod, in mi smo bili samo del neke skupnosti in smo tam poskušali z zvitimi metodami preživeti. Zdaj so okoliščine popolnoma drugačne. Mi ta trenutek imamo svojo državo in nimamo zunanjega sovražnika. Mi smo sovražnik sami sebi. In v bistvu, tudi če imaš državo, to ne pomeni, da jo boš imel zavedno, lahko da jo bo izgubil. In v bistvu vse delamo za to, da bo entropija vzela to, no, kar so bile neke naše sanje. Najlepša hvala za vse misli, besede. Vam, dragi bralci pa poslušalci, se zahvaljujem za pozornost in se vidimo naslednjič.